Svetlana Makarovič, naslova pa ne povem, ker ga boste vi uganili. Je to srebrno siv oblak? Je to blazina iz svilenih dlak? Je to mogoče puhasta megla, ki se je dvignila iz jezera? Le kaj je v tem lekošku? Klopčič preje, ki se na popoldanskem soncu greje. Poglej, poglej, se ta reka vendar premika. Poglej, poglej, se vendar mišika. O ne, to ni srebrno-siv oblak, niti blazina iz samih svilenih dlak. Ne rahel klopčič puhaste megle. Poglej no vendar, muca je.